se bomo premaknili v četrt. Sicer pa čas, ki ga bom obravnavala, je v bistvu isti, ne, se pravi, v glavnem, ne, druga polovica 19. pa začetek 20. stoletja. No, seveda, kar se tiče naše pa slovenske gimnazije, današnje slovenske gimnazije, ki je bila ustanovljena leta 45, pa je bom seveda samo omenila, ker mislim, da časa ni dovolj za vse to. No, konec 19. stoletja, pa ta začetek 20. pomenil za slovensko skupnost v Trstu izreden napredek, tako na političnem, kulturnem, gospodarskem področju in mislim, da višek tega razvoja, ja, je pa ustanovitev Narodnega doma leta 1904 v samem mestnem jedru. To pač je dokaz napredka na vseh področjih slovenske skupnosti v Trstu. To je pač Narodni dom, ki ga bodo potem leta 1920, 13. junija, fašisti sežgali. No, kakšna pa je bila situacija šolstva v tem momentu? Kar se tiče osnovnih šol, smo Slovenci v tem obdobju imeli na podeželju in v mestnih četrtih že slovenske osnovne šole. Seveda pa je bila drugačna situacija v samem mestnem jedru, kjer gotovo italijanska občinska uprava ni bila naklonjena Slovencem in je torej na vsak način skušala onemogočiti nastanek slovenskih šol. No, in tako, da smo prvo slovensko šolo dobili šele leta 1888 in sicer ustanovila jo je Ciril Metodova družba in to ni prva šola, ampak to je nova stavba, ki so jo potem zgradili torej pozneje, ki stoji še danes, pač danes je tukaj sedež Primorskega dnevnika. In vidimo, da je to bila izredno masivna, izredno pomembna stavba, tako da je le to poudarilo, to pomeni Slovencu v tistem momentu v mesto. No, potem pa, kar se tiče drugih šol, še vedno pri Svetem Jakobu smo dobili šele sicer leta 1916 meščansko šolo in v bistvu po osnovnem šolstvu so se lahko slovenski učenci naprej izobraževali v slovenščini, kar se tiče torej na poklicnih šolah. V primeru delovale so vrtniška šola za klesarje, trgovska šola, babiški tečaj v držaških bolnici, tudi v slovenščini, taj traja še nekaj dlje, od leta 1816 do 1924. In prav pred koncem vojne, na začetku leta 1918, potem pa na državni obrtni šoli, nemški obrtni šoli, ustanovili slovenske tečaje za pomorske strojnike, mizarje, šivilje in krojače, ki pa jih potem italijanska oblast ni nikoli aktivirala. No, ob tem so še vedno na podeželju glavno obstajale tudi pripravnice za učiteljišče in za srednje šole. Kaj pa potem, ne, kar se tiče višje, torej srednjega, srednjih šol, tukaj v bistvu v mestu so bile samo nemške ali italijanske srednje šole. Torej smo se lahko Slovenci odločali v bistvu samo med tema. V glavnem smo izbirali nemške šole, ker na nemških šolah večinoma so tudi tečaji slovenske jezika. V kolikšni miri so se težaški Slovenci vpisovali tudi na italijanske šole, pa ni še povsem raziskano, vendar lahko sklepamo, da v zelo skromni miri, v glavnem imamo podatke, na primer na italijanski real, ki je bilo v šolskem letu 1911-12, skupno 590 dijakov, teh pa so bili samo 3 Slovenci. Prav tako na trgovskem oddelku Pomorske akademije je bilo skupaj 101 dijak in od teh pa 6
Slovencev. Zvali, da je res bilo število Slovencev na italijanskih srednjih šolah zelo skromno. Večinoma so se Slovenci odločali za nemško klasično gimnazijo, tukaj je pročelje šole, ki še danes stoji, danes je tukaj na tej šoli pomorska šola in smo v bistvu v starem predelu mesta, to je bil takrat že finski predel mesta in ko so pač popravljali stavbo pod umetom, so našli, ne vem, če se vidi, ne, ampak piše še Neštac gimnazijum, to od dokaz tistih časov. No, v to šolo se je klasična gimnazija preselila leta 1876. V tem prednjem delu je bila klasična gimnazija, na druge strani te stavbe pa je bila realika, državna realika. No, če pogledamo vpise na to šolo, kot vidimo od začetkov dalje, je šola vedno, imela vedno več študentov, torej učencev, to v bistvu nad 600 pred prvo svetovno vojno. In imela se je za tako multikulturno šolo, tako da so se na to šolo upisovali tudi številni Italijani, še pa je že obstajala tudi italijanska klasična gimnazija. In seveda pa tudi Slovenci vidimo, mislim se zelo vidi zeleni, so pač slovenski učenci, vidimo, da v skromni začetku se to vedno bolj veča in da v bistvu pred prvo svetovno vojno je bilo še slovenskih učencev še največ, v bistvu, če gledamo po letopisih gimnazije, skoraj nikoli ni v tem času padlo število pod 200, to je bilo največ slovenskih učencev prav na nemški klasični gimnaziji. Seveda usporedno s tem se je tudi boljše spreminjalo, se je spreminjal status slovenščine znotraj šole. Prva dva tečaja sta bila v bistvu čisto na začetku leta 1848 ustanovljena na pobudo Ivana Macuna, slovenskega literarnega zgodovinarja in slovca. Od takrat naprej pa se število teh tečajev vedno večalo, tako da dosežemo potem maksimum s štirimi tečaji, plus tudi tečaj za neslovence, ki to so bili lahko bolci tuji, torej nemški dijaki, ki so se hoteli uči slovenčine ali pa tudi slovenski, ki pa niso hoteli imeti slovenščine kot obvezni predmet. Velik napredek je leta 1887-88, v tem šolskem letu, ko slovenščina je vključena v razredni pouk po 2 uri tedensko. Potem pa leta 90 se začne dvigati tudi število tedenskih ur, kar 4 in v prvi 2 razredi, potem v glavnem po 3. In isto število razredov ima tudi realna gimnazija, ki jo ustanovijo prav istega leta 90 in v bistvu je bila to varianta brez grščine, bolj recimo znanstveno usmerjena in malo konkurenčna recimo z realko. Druga, ja, smo rekli, da že prej, da druga šola, na katero so se Slovenci upisovali, je bila državna realka, ove realšule. Na začetku je bila ta v isti stavbi, na Lipskem trgu, kjer je stala klasična gimnazija, danes še kako zna trg, to je trg Atilio Portis, kjer je tudi bil naravoslovni muzej, pa tudi mestna knjižnica. No, potem pa zaradi stiske s prostorom se je preselila nemška realka v tole večjo stavbo leta 1912. Tukaj bom potem še naprej nekaj povedali prav zvezi s to stavbo. No, nemška realka je bila, torej nastala leta 1870, na začetku je bilo slovenskih učencev res zelo malo, posebno, če primerjamo to s klasično gimnazijo. Mislim, podatki na začetku dajo okoli
to so bili vse skupaj 4 dijaki slovenci, vse, ki so se izrekli za Slovence. Potem pa tudi tukaj število raste, čeprav vedno zeleni, ne so Slovenci, ampak ne doseže nikoli istega števila kot na nemški realki. Recimo, gimnazije, seveda. Pojeni podatki, recimo, ko imamo na klasični gimnaziji 190 slovenskih učencev, smo jih imeli na realki 90, ne? To že nekaj kaže razliko med dvema. No, prvi tečaj slovenščine tukaj bil v šolskem letu 1875-76 in sicer z dvema tečajama po 3 ure tedensko. Potem se to število dvigne na 3. Nazadnje pa v šolskem letu 10-11 se zgodilo že na klasični gimnaziji, postane dobimo razredni pouk slovenščine s 4 urami v prvih 2 razredih, potem pa s 3 urami v ostalih razredih. No, vprašanje se postavlja, zakaj smo Slovenci v Trstu izbirali klasično gimnazijo, to je zdaj primerjava, ne, vpisov med gimnazijo in realko in torej se vidi, koliko več je bilo učencev na gimnaziji. No, večino, en dober del torej družin, ki je vpisovala svoje otroke na klasično gimnazijo, je bila delovskega, kmečkega tudi porekla in so si pa želeli, da bi njihovi sinovi uspeli v življenju in to jim je gotovo klasična gimnazija nudila več možnosti, ker je dovoljevala vpis na vse fakultete, medtem kot je realka dajala možnost vpisa na visoke tehnične šole, na univerzo pa samo, če si opravil določene diferencialne izpite, da so mi iz latinščine, grščine, filozofske, propedeutike, pa je bilo seveda velik zalogaj. In poleg tega tudi realčani so imeli manj ekonomskih olajšav, gimnazijce je večkrat podpiralo tudi duhovništvo, ker so duhovniki večkrat videli prav v gimnazijcih bodoči naraščaj, če lahko tako rečem, in v resnici je dober 30 odstotkov učenc, to je študent, učencev se potem odločilo za teološke študije, torej, ok, to je bilo upravičeno. No, v letih, recimo, koncu prve svetovne vojne se nekje izenači to število, podatki imamo, da so za leto 17-18, ne, da se je takrat vpisalo v prvi razred klasične realne gimnazije 46 dijakov, v prvi razred realke pa 40, ne, tudi več ali manj smo na iste. Samo še slikica, no, med pomembnimi profesori, ki so učili na nemški klasični gimnaziji, Karl Glaser, ne, tudi, torej, ne samo profesor, ampak tudi torej, avtor zgodovine slovenskega slovstva in splošno izredno izobražen osebnost. Potem je tega pomembnejši pa na realki William Urbas, ki je tudi etnolog in tudi veliko tudi pisal prav v nemščini o Slovencih, o slovenskih jeziku v izvestih realke. No, zelo nakratko bom omenila samo še učiteljsko, torej koliko mesec so odločali za učiteljski poklic, to je ni bil zelo priljubljen, tudi zato, ker v mestu je obstajalo moško učiteljišče, kjer je bilo le nekaj časa bil uveden pouk slovenščine, to med leti 1849 in 1853. Potem pa nekaj časa tega ni bilo gojencev in tako, da so učiteljišče v bistvu zaprli, ko so ga ponovno odprli, pa teh tečajev ni bilo več. Potem od leta 1875 pa so ustanovili pač učiteljišče v Kopru, moško učiteljišče v italijanskem, slovenskem, hrvaškem oddelku, tako da tega v Trstu nismo imeli več. Samo na kratko, kaj se dogajalo z dekleti, ne, pač, če
glavne dekleta so se šolala pri Benediktinkah, vendar pri njih je bilo slovenskih učenk malo. Tudi tukaj imamo podatek za leto 1971-1972, 33 gojenk, od teh samo dve Slovenki, večina so bile Italijanke. Potem pa so šolske sestre 1908, to šolske sestre iz Maribora, ustanovile svojo dekliško gimnazijo in strokovni zavod in kupile to tisto stavbo, ki smo jo videli prej, v kateri je bila nastanjena realka, če se jo, če bomo nazvali, vidimo tole. Ne? Ampak so se v tej priliki toliko zadolžile, da potem so jo morali leta 1912 prodati in jo je odkupila pa država in tja nastanila Oberreali šule. In tako je, in seveda na tej dekliški gimnaziji je bilo število Slovenk torej največ, ne, je bilo pač tudi slovenščina, je bila po 4 ure na teden in se ohranili so se tudi še programi v državnem arhivu. Potem, ko so sestre zaprle, so pa odprli vedno v tisti stavbi, ki smo prej videli, da je bila tam nastanjena klasična gimnazija, tam so potem ustanovili nemško zasebno dekliško gimnazijo, trgovski tečaj in tam je bilo zopet zelo malo Slovenk. In pač, če je bilo potreba, so potem ustanavili, imeli tudi tečaj slovenščine, ampak tukaj je manj podatkov. Če govorimo o slovenskih šolah v Trstu, bi omenila samo po imensko v bistvu, da ko so decembra leta 15 zaprli goriške šole, ker smo že slišali, da je bila pač od leta 1913 slovenska gimnazija, so začeli delovati v Trstu zaposlovalni tečaj goriških učiteljišč in tukaj je številka, no tam je bilo pred zadnjem letu vojna v bistvu že 128 gojencev. Potem pa ob teh so leto pozneje ustanovili tudi zaposlovalni tečaj goriške gimnazije in to je bilo zelo pomembno, koliko so potem ko so odločili, da se goriška gimnazija ponovno vrne na Goriško, so slovenski starši, podprti tudi seveda od političnih osebnosti, zahtevali uvedbo, to je ustanovitev slovenske gimnazije. In takrat se pojavi vprašanje, ali bo to klasična gimnazija, ki si lahko pričakovali po številkah, ali pa realna gimnazija. In odločitev je padla na realno gimnazijo, ker so bili mnenje, da odgovarja bolj modernim zahtevam in potrebam. In res potem takrat je ministrstvo dalo dovoljenje, da ostane dovolj profesorjev, da lahko ustanovijo ta zavod, ki naj bi potem počasi dopolnil 8 razredov in bi tako imeli mi slovensko gimnazijo v Trstu. Takrat se je zgodilo, da je prišlo do epidemije španske gripe, so bile vse šole zaprte v Trstu in ko so pa ponovno jih odprli, seveda slovenske gimnazije niso več odprli. Če pa kot vidimo tukaj, je bilo takrat leta 1918, potem ko je že padla Avstrija, vpisanih bilo nad 500 dijakov, ker so se vpisali pač ko ni bilo več Avstro-Ogrske, tudi tisti dijaki, ki so bili vpisani prej na nemško ali pa na katero, ne, morda tudi nekako italijansko šolo, so se potem odločili za slovensko in torej 544 dijakov je izredno velika številka. In zdaj ne pač čas ležetave, bi samo menila, da smo mi v tako navalo navdušenje v Trstu zahtevali na začetku stoletja celo slovensko univerzo, prav glavno zato, ker so jo zahtevali Italijani seveda, ampak potem ena varianta je bila, da bi zahtevali slovensko-italijansko ali italijansko-slovensko, to so bile velike debate na začetku prejšnjega stoletja, ampak od tega ni bilo nič. No, danes seveda univerze nimamo niti, ne, razen seveda oddelka za slovenistiko, ampak imamo več slovenskih šol, to je naša
naše znanstvenice in centra Prešerna v Trstu, ki je nastal leta 1945, 8. oktobra kot realna gimnazija, potem pa smo dobili leta 1948 še klasično gimnazijo. In to je pročelje znanstvenega liceja s štirimi zastavami, pa slovensko, italijansko, evropsko, pa deželna. Kot bi rekla, en dokaz, da se stvari spreminjajo. Tudi do tiste slovenske gimnazije, mislim, zastave ni bilo lahko priti, ampak se kaže, da je vedno en napredek je. Mi je žal, sem malo šla čez, ampak hvala.